Pirnar Easy Plug-in omogoča enostavno in učinkovito povezavo med vhodnimi vrati in električnim napajalnikom. Običajno v bližini vrat ugradimo napajalnik in ga nato povežemo z vrati. Z našo rešitvijo je napajalnik integriran v sama vrata. Vsi kabli so estetsko skriti v krilo in podboj. Pri transportu vratom ni več potrebno prilagati napajalnika. Vzmet s kablom se elegantno in samodejno skrije v tor v vratnem podboju. Vratno krilo snamete le s pritiskom na dostopen jeziček. V večini primerov lahko vrata priključite brez pomoči električarja. Pirnar Easy Plug-in. Preprosteje ne gre.